Jo, legende, mojster Miha tukaj. Čau, vsi dan kot le in dobrodošli nazaj v Minecraft Botcraft. Je bilo že nekaj časa, zato ker sem bil priden in, no, hodil v šolo seveda, in pa delal na tej veliki stvari, kot ste lihkar videli, timelapse. Pogled... O, ne, raid. Raid sem sprav... No ja, v glavnem to knjižnico sem naredil. Bom zdaj na hitro probal ta raid skončati. Ja, torej, to bo naša knjižnica. Dan Korpova knjižnica. In... O, dejansko se dogaja, ne? Okej, okay, raid, klapa, kje so raideri? O, tam je en šmeksi zombi. Ne, resno, kje so raid... Kam so šli? A, tam so. Dobro, to bi moglo biti easy. Malček lega danes. Ne moram legati, malček res lega. Ampak, ja, no, zdaj lahko... Vsi greste, ko sem se mu izognil. Mala malce. Dobro, verjetno boš dozamem svoj chest plate. Oblečen sem v mojster Miho med tem, kaj to delam. Tam je The King Žiga nekaj pusto, ampak nisem še dobil šanse pogledati. Dajmo, raideri, dejmo. Danes nisem planiral raida met, ampak pač, tako gre življenje, ne? O, one shot. O, spustil svojo glavo, tukaj prija še eden. O, zdaj, ko imam nederit, mi nič ne delajo. Zdaj bo tretji val, zdaj pridejo ravageri, ne? Joj, tebi so vsi prestrašeni. Dobro, kje je zdaj tretji val, he? O, ja, res imamo gospoda ravagerja. O, moj bog, to zna biti zelo težko. Ja, veš, da je kriza, kadar piščan... A, okej, zdaj je pristal. Dobro, imeli smo lepdečega piščanca. O, ama imamo raid. Hej, dva vindikatorja. No, kar dej... O, ne leg. Vindikatorji so najhujši pri legu. Kje so ostali? A tam! V knjižnici! V knjižnico so šli! Wow, čarovnica me je po nesreči pošpricala z regeneracijo. Ajde, umrete, vsi umrete. Tukaj so vsi bili, ej, upeš verjet. So šli v knjižnico. Še dva sta ostala, o, čarovnica, hej. Tako. In zdaj počakamo, da se raid nazaj napolni. S tam prihajajo, eh? Ravager, ka ga jezdi en, zdaj ratava resno. A so tudi volkeri? Ajde, Ravager, beži. O, ja, šel je. In še jezdec je šel. Mislim, res ne vem, kaj je pomen tega, da jezdijo Ravagerje. Sej, Ravagerji so zelo uporabni tudi brez jezdecev. Razumem pa, da je zelo močno, zelo overpowered, kadar evoker jezdi Ravagerja. O, kaj smo že pri volkerjih, tam je en. Joj, ko jih je težko zadeti. Ajmo, to je kulotarija, koga boš zadel? Evokerja, in umrl je. Ajde, ubil te bom s tvojim lastnim orožjem, eh? Kako je kaj to, eh? O, še en totem sem dobil, seveda od Evokerja. Zelo lepo. In še čarovnico imamo. Nič hudega. Ne bo niti vedela, kje jo je zadelo. No, če jo lahko zadenem. O, ja, žgi se, zažgati jo je treba. O, spet so v knjižnici. Sej to ni res. O, lahko odpirajo vrata. Sem prav pozabil. Ampak samo vindikatorji, kot kaže. O, ne. Okej, Evoker je mrtv. O, mrtv je. Yes, hero of the village. Ha, niti vek se mi niso kos. Totem. Ja, dober, zdaj smo pa heroji vasi, ne? No, zdaj, ko so se razmere končno umirile, lahko normalno nadaljujemo s to epizodo. No, dajmo pogledati, kaj nam je The King Žiga pustil. Sem prišel mal trgovati z villageri, nemam glih diamantov, tako da imaš majhno darilce. O, hvala, mending, silk touch. Zajčeva glava? Glava od lososa, glava od ribe? Okej, in imenska značka. Hvala, The King Žiga, bom dal njegov kanal v opis. In zgleda, da je posadil jagodičevje. Cool, dobro, zdaj, ko sem heroj vasi, ne? No, mi bojo dali stvari za ful pocenja, ne? Ja, za dosti bolj poceni. Veš kaj, bom eno imensko značko kupil. In malo stekla. O, in daje mi darila. Ja, hvala. Torej, to je to, kar imamo za zdaj. Mislim, da zgleda kar lepo. Knjižnico sem poimenoval knjižnica Giza Oslovca. Po Gizo to seveda. Ja, njegovo ime je bilo Gizo Oslovc, če koga zanima. In tako zgleda notranjost za zdaj ni še dosti. Tukaj bom pripeljal enega villagerja, ki ima mending, in druga, ki ima Unbreaking 3. To boste sveja najpomembnejša dva, ki jih imamo, ne? In, no, dajmo zdaj skončati to stvar. Torej, ja, bom jaz še malo zvišal to stvar in se vidimo, kadar bo to. In potem bomo še nekaj mogli pogruntati glede strehe. Ja, to je res zelo velik projekt. In tam je naš nov psiček. Klical se bo Sobi. Zdaj to je že kar visoko, ne? Ne vem zdaj, kako bi naredil. Bom prav nekaj s temi stopnicami smrekovimi, da vedemo, kako bi se to išlo, ampak... čakaj malo. Mogoče bi naredil... tako... ne tako. Mogoče bi naredil tako nekako?
Ja, tako bi znalo biti, če naredimo tak obroč, ki gre okoli. No in tukaj sem heroj vasi, ki za vasico gradi še knjižnico. Veliko, lepo knjižnico. Ja, res, heroj vasi, ne? Mislim, bom zahteval, da mi postavijo kip. A, verjetno bom mogel sam postaviti svoj kip, no, ka oni so malo nesposobni. Ampak dobre knjige menjajo. Vaščani so zagotovo ena najpomembnejših stvari v Minecraftu. Znajo biti malo naporni, ampak pomembni pa so, lih tako. Dobro, in zdaj, ko smo s tem končali... Wow, sploh nisem toliko rabil. Ja, no, v glavnem, zdaj pa... Stopnice tako? Ne lih tako, ampak tako. Spet ne tako. Na pomoč. A, zdaj šla tam. Tako, ja, tako. Torej, če gremo pogledat... Ha. Ja, veš kaj, to sploh ne bi bilo tako slabo, po moje. Verjetno še najboljši dizajn, kar si ga lahko zmislimo za streho, na čemu tako velikemu, v nelih toliko dosti časa. A ja, za tiste, ki ste zahtevali Botcraft, kje je Botcraft in tako naprej, vidite, zakaj je toliko časa bilo treba čakati, ne? Zato, ker je tako velik projekt za v eni epizodi. Brez skrbi, Botcraft ne bo šel nikamor. Prosim, nehte z grožnjami, da se boste odnaročili in tako naprej. In medtem, ko sem jaz vse to garal, je farma mobov pridno delala in zdaj so verjetno prepolne vse skrinje in sploh vse gre v nič, ampak imamo ogromno stvari na razpolago, no to hočem povedati. To bo zelo močno industrijsko območje. S knjižnico! Torej, to bo zdaj zgledalo takole. Ja, ni slabo. Seveda bom dal še okna in to. Ta vhod mi zgleda tako dobro. Čak je ta vrata tle, in to, in steklo, in to. O, ja, zgleda fajn. Kaj pa vi mislite? Zdaj pridejo na vrsto okna. In sem se odločil, da bojo iz belega stekla, ker zgleda dobro. Mogoče bo boljš, da jih navzven dizajniram najprej. Tukaj bo zagotovo šlo okno. Kako visoko pa hočemo, da je? No ja, prvo ko prvo, to bomo spremenili v to brez tistih... Ja, tistih stvari, ko se že kličejo. In tukaj bomo tudi nadomestili to s tem. In če bo tako zavito... Ja, ne vidim, zakaj ne bi smelo biti zavito. Dajmo provati, če kako je, če je steklo dejansko na mestu. Tako, a ja, pa seveda, to je tudi treba nadomestiti s polnimi hlodi. Mogoče bi provali vseeno brez tistega in zakaj listi ne izginjajo. Tako je že boljše. Dobro, da vidimo zdaj, kako bi to bilo. Tudi nisem siguren. Mislim, lahko tudi tako poskušamo, no, v konec koncu. Mogoče pa bi tako zgledalo boljše, malo bolj moderno. Ja, mislim, da bo, ja. Torej, tako in tukaj do vrha. Tako, ja, mislim, da je kar v redu, ja. Seveda bojo tukaj tudi grmičevje in podobno, ali pa kakšna potka, ali kaj, drevesca mogoče. Možnosti so odprte v več poti. Ampak začetek je kar v redu. A ja, pa še nekaj bo treba pogruntati. Streho. Čekaj, bom poskusil nekaj narediti glede tega. In če bi to olupli. Tako, in tukaj bi dal smrekovo ograjo. Dajmo to poskusiti, ja, pravzaprav. To znam biti obetavno, ampak bi bilo treba še malo se igračkati s tem. To na sredini, ne vem, zgleda bolj tako, razen če bi rekli, da je to krona. Da je to kao kraljevska knjižnica ali nek. Ja, veš kaj, to bi lahko naredili, kot je nekakšna krona ali neki. To pravzaprav zna izpasti zelo dobro, ja. In zgleda, da se bo perfektno izšlo, ja, res se je. In tako, zdaj rabimo samo še ograjo. Zdaj resno upam, da bo to zgledalo zelo cool iz zraka, ker ne mislim spet vsega na novo graditi. A ja, čakaj, se nisem... Tukaj še nisem dokončal, hoho. Skoraj bi pozabil. Ja, zdaj pa je res že vse. Ne? Ja? Je, ne? Ja, mislim, da je. Ups, ja, no, naredil sem dosti preveč ograj, ampak ni pomembno. Rajši, kuda jih imaš premalo, ne? In zdaj to, čakaj malo, da si gremo pogledati zraka. Ja, okej, mislim, da bo to kar v redu streha, seveda, ker zapolnemo še v sredini. V sredini bo kar ploščato in bojo kar polovične kocke, ta spodnja polovica, da se itak ne bo mogli nič sponati. Ampak polovične kocke česa? Mogoče temnega hrasta. Mislim, da bo zgledalo fajn od znotr, če bo fajn tak temen strop iz temnega lesa. In bomo lahko tudi, zato ker to bo... Ta spodnja polovica bomo lahko obešali gor svetilke in podobno. Lahko naredimo take, ko se reče, lestence, ja, tako se reče, slovenščina. Ja, mislim, da bo to zgledalo super. Zdaj je samo treba iti nabrat temen hrastov les. In je končano, ja. Taro, mislim, da je to navzven že končana zgradba.
razen oken, seveda. In zdaj pa čas za lestenc. Mogoče bi pa naredil, ojoj, kar tako in ga razširil malo. Tako, ja, in se vidi, da visi. Tudi od tle ima tak občutek, bolj 3D, kot da visi in to. Super, mislim, da bo to za ta lestenc, ne vem, ni lih najlepša stvar na svetu, ampak... Ja, mislim, čaki, mogoče bi ga lahko še izboljšal. Če vzamem steklo in dam tako... In mogoče dam tako... veš kaj, to sploh ni tako slabo. Dobro jutro, je bil malo prepih, ko sem spal. Dobro, razen tega pa je to že skoraj končano. In potem, ko bo to končano, bo tudi zunanjost zgradbe same končana, ne? In potem še dekoracije in to, ampak... Mislim, da bo to prišlo v naslednji epizodi. To bo pa tudi to za današnjo epizodo Boldcrafta. Danes smo premagali raid, se je res. To je bilo v tej epizodi, je. In zgradili smo to stvar. Knjižnica Denkorp industrijskega območja. Ja, to industrijsko območje ratava kar kulska stvar. Upam, da ste uživali, če ste, stisnite like pa naročite se. Če ima kdo danes rojstni dan, vse najboljše. In lepo se imejte in solato pojejte. Adios.